Lep pozdrav, sem Uroš Kuzman in vas vabim k ogledu spletnega kviza za obnovo muzejske koče, ki smo ga ustvarili skupaj z Igorjem in Tanjo Grofelnik ter člani planinskega društva Mozirje. V njem se bodo pomerile 4 osnovnošolske ekipe, gostovali bodo znani gosti, kot so Andrej Šifer, Buši, Gašper Brgant, Janja Garnbret. Na koncu pa bomo vsi skupaj naredili nekaj dobrega in zbrali sredstva za obnovo priljubljene postojanke. Če še nimate svoje postopnice, le te lahko zagotovite v spletnih trgovinah Planinske zveze Slovenije in Planinskega društva Mozirje. Lahko izbirate tudi med ceno 7, 10 ali 15 evrov, kolikor vam pač srce da, da želite pokloniti mozirski koči in jaz upam, da se gledamo 10. junija.